marsikateri lasnik prenosnika še vedno prisega na miško. Zdaj, sledilne plošče so tako, enim so všeč, enim ne. Ne? In takim je pa pol namenjena Mogo miška, ne? Ki smo jo v monitorju imeli na testu. Gre pa za miško, Bluetooth miško, wireless, ki se pospravi v prenosnik, pospravi se v režo, PCMC režo, in se tudi baterija polni, ko jo stavimo v režo. Ne? Zadeva je zelo praktična, mehna, tenka. Vklopimo jo z stojalom, na kar evo, že jo prenosnik že vidi. Ne? Včasih treba enkrat klikniti, dvakrat, da jo prenosnik zazna. Odnese se po storedu, rabimo seveda dobro podlago. Če imamo kakšno mizo preveč svetlečo, se zelo slabo deluje. Ne? Deluje načelno do nekaj metrov, dobro v praksi, več kot kakšen meter stran, da bomo imeli. Zelo pa manjka tretji gumb, ne? Srednji gumb, oziroma kakšno sredilno ploščo ali karkoli tega. Miška ima najbolj samo dva gumba. Ne? Zdaj, lahko bi se rekel, da je ergonomija v redu, zdaj ne moramo roke gor počivati, ker ni nikdih takih oblik, oziroma lahko tudi po nesreči zapremo stojalo, čemer se miška tudi ugasne. Ne? Načelno je pa zelo zanimivo stvar, sploh za tiste, ki veliko potujejo oziroma veliko prenašajo prenosnike.